Mo spoznajte torej štanjelske jaslice, kar jim vračam besedo. Hvala terenski ekipi, hvala RTR za sedaj. Tu v studiu si našim gostom pričarala še posebne nasmehe. Povemo, zakaj naslednje minute preživljamo z legendo slovenskega hip-hopa in breakinga. Nedavno je Slovenijo in ves svet obšla novica, da ta plesna disciplina postaja del olimpijskih tekmovanj. Ob tem je rekel, konkurenca je huda, treba je začeti trenirati takoj, že včeraj bi morali začeti. No, v nadaljevanju tudi o tem, kako ne izgubljata časa in sta že v vročih pripravah, samo polutek Ko se opravičuje in Tilen Grašič, svetovni mladinski prvak v breakingu, sta z nami. Dobro jutro najprej. Dobro jutro. Dobro jutro. Mi v Štanjel, Štanjel tu. Ja, slučajno nisem niti vedel, Ane, da v naši vasi danes snemate prispevke. Sem zelo vesel, sploh pa s to pobudo s kolesom, tako da res respekt. Samo gremo k plesu, res se dogajajo pomembne reči za svet, za Slovenijo in breaking sem rekla, kljub temu pa smo doslej ves čas nekako imeli v šesu breakdance. Ja, breakdance je v bistvu krivi so mediji, filmi, ki so bili... Spet smo mi krivi. Ja, filmi, ki so ven prišli tam sredina 80-ih let in nekako komercialno občinstvo pozna pač breakdance besedo, ampak mi, ki se pokvarjamo s tem že skoraj od samih začetkov, pa že od vekomaj govorimo breaking, ne? Ker danes ne greš breakdansat, ampak greš breakat. Ne? Tako da bo ljudem malo bolj mogoče jasen, zaradi tega tudi na olimpijskih igrah se imenuje tekmovanje v breakingu, ne v breakdansu. Tilen, videli bomo, kako je to videti na vse zgodaj. Ste vajeni teh jutranjih ur in nastopov ali se to običajno tudi vaje, treningi odvija bolj zvečer najverjetneje? Ja, vaje imamo v bistvu bolj ob, ne vem, jaz imam vaje ob 4 in to je moja vsakdanja rutina, kar se tiče pa jutranjih nastopov in tega imam pa dosti izkušen s tem, ker sem bil že tudi 3-krat na oddaji Dobro jutro, tako da sem navajen na jutranje nastopanje tukaj in upam, da bom tudi danes zelo dobro nastopil. Gotovo in veliko smo rekli, trenirate, veliko tega je še pred vami, pa vendar, najprej morda, kako je do tega prišlo? Gotovo je bilo ogromno truda, ogromno energije ste morali vložiti v to, da se je ta plesna disciplina prebila do olimpijskega olimpa. Ja, res je. Tukaj je kar nekaj let dela bilo. Stvari so se začele, v bistvu jaz se spomnim, 95. leta, ko sem bil na enem tekmovanju v Nemčiji, se je že takrat nekako govoril, je bilo že tudi prej, ne? Ker konec koncu breakeri so tudi otvorili olimpijske igre v 80-ih letu v Ameriki. Ampak nekako se je to prvič produciralo 2018. leta v Buenos Airesu na Youth Olympic Games. In ker je bil to eden izmed najbolj ugledanih športnih dogodkov, so se na podlagi tega tudi od Francije odločili, da mogoče v Parizu podprejo to panogo. A ne? Je pa tako, da v Franciji pa itak vemo, saj mi tisti, ki se s tem ukvarjamo, se že dolga, dolga leta vemo, da so ena izmed vodilnih držav v breaku, v hip-hop kulturi, in tako naprej. Tako da ni bilo v bistvu sploh vprašanja, da ta break ne bi prišel na olimpijske igre, zaradi tega, ker je zelo veliko zanimanje. Tilen, enako velja za sovrstnike, za Slovenijo oziroma ali že kaj čutite ta pritisk tekmovanja? Tu so ti znameniti krogi in bleščeči Pariz, ki čakajo na vas. Ja, zihar čutim pritisk na tekmo, ker ne vem, skozi, ko gledam na, ne vem, na Instagramu, Facebooku, kjerkoli, skozi vidim to olimpijske igre, povsod je to. In nekako čutim pritisk, pa tudi sovrstnike me skozi sprašujejo, zihar boš ti prišel tja, zihar boš zmagal, tako da, ne vem, pritisk je sigurno. Ampak s tem pozitivnim pristopom in s to voljo do dela in energijo gotovo bodo tudi rezultati. Kakšen je torej načrt? Kaj vse vas čaka? 4 leta priprav? Kako boste še dokazali, da je Slovenija plesna dežela in da si zasluži mesto na tem podiju? Ja, Slovenija, recimo tlele bi lahko omenil plesno zvezo s Slovenijo, ali pa recimo našo predsednico Fiono Johnson, da zelo veliko dela
na tem področju. Bila je na olimpijskih igrah mladinskih v Argentini, bila je tudi v Koreji, kjer imamo istočasno zelo velik mednarodnih tekmovanj, ki so na zelo visokem nivoju. Lani so se recimo z Tilnom zelo veliko udeleževala vseh teh tekmovanj, zatega, da je dobil vsaj malo občutka, kako je to pač uživo. In tukaj moram priznati, da se 12. januarja zvezo vsi dobimo, da se pač pogovorimo do takrat, kakršnekoli informacije bomo pridobili, ali je to strani VDSF, World Dance Sport Federation, ali je to smernica Olimpijskega komiteja svetovnega, bomo videli, kako bomo to naprej razvijali. Do zdaj je šlo vse lepo in prav, ker lani smo prvič tudi organizirali originalno tekmovanje, kjer so šli naši zmagovalci na Kitajski in je bilo vse super. Tilen, katera torej vsa tekmovanja so za vami? To so pomembne izkušnje, ki lahko pomagajo tudi pri odličnih rezultatih v prihodnje in kaj si pravzaprav želite? Šel sem že čez vsa pač te velika tekmovanja na svetovna, evropska, državna prvenstva in sem tudi dosegel dosti dobre rezultate tam. Lani sem bil na evropskem, ne, svetovnem prvenstvu sem bil tretji v članski kategoriji, pa recimo v mladinski kategoriji sem bil svetovni prvak, pa svetovni pokalni prvak leta 2017. Pol pa, ne vem, evropsko smo bili štirikrat prvaki, tako da se mi zdi, da so kar v redu izkušnje iz tega. Mi vam želimo vse dobro. Vam in vsem, ki se poklicno ukvarjate športom, ja, pomahamo tudi naši Primorki, Fioni, ki nas gotovo spremlja tako kot mnogi, ki navijajo že sedaj za vas. Hvala lepa, Samo Polutak Kos, za tale obisk in Tilen Grašič sedaj zasede naš plesni podij in nam pričara to magijo, da zabrejkamo, kako sta rekla, v nov dan, kaj ne? Dragi ja. Gledalke in gledalci, stanite z nami tudi v nadaljevanju, sedaj pa resnično tole naš studio postaja plesno prizorišče in nam stopa Tilen Grašič. Yeah.